Za nedeljo sem nama jaz naredila plan. Na Koroško greva, spoznal boš taščo svojo. Če, kako to misliš zdaj? V nedeljo greva na piknik k moji mami, ata, moja sestra. A veš, kaj je najbolj smešno, da grem jaz k mami, pa ene tri mesece že nisem videl, skozi mi pravi, da moram priti na resen krompir in jaz zdaj k mami na resen krompir. Ja, boš pa šel, ne? Mogoče, ne, rečem, da narediš pač, naj naredi malo krompirja več, bom jaz šla zraven tebe, pač da jaz to znam še. A si se ti slučajno pravkar povabil pa k moji mami na kosilo? Ja, daj moram spoznat svoje taščo, očitno bo to ta vikend, ne? To je to. Ti nisi normalna! To vemo, ja, to vsi vemo. Anja! Kje bova prespala, bova pol Maribor ali... Jo, zmešana, si prisežen dve tašči na vikend, to ne ošlo. Zdravo, Anja tu, pa Roškar. Kaj ti, moj dojenček, što bi se lepi? Zdravo! Ej, tiho, boti! Zdravo, zdravo. Ej, sem sama prinesla tašči, pa ta si darilo, pa mačketi mi tu. Tako spodobi, da se prikupim. Veš, to pa to me pa mama naučila. Najlepša hvala. In tudi imam lepo rožico. Veš, oh my god, lej to sliko, rožica. Dobro, glej. Rožka na svoji najboljši gledi. Čekaj, ti je pozdravila, ne, zdaj te moram župa nadirati. Ja, pa še pihaj mi. Ja, se veš, da te ne bom pihal, ne? Promoši. Anja? Ti samo ješ, ker še imam tam več. Ja, pa si bil male, si verjetno nobeni mislil, da boš ti kakaj radijski voditelj. Kaj sem to bitko z njim malim? Ja, kaj si hotel, to kaj nisi naredil? Ja. Ja, profesor, matematike. Zdaj se mi je zdelo, da je to dobra ideja. Ja, dolgo se ti je to zdelo, ne? Ne vem, ne. Zdaj pa delam to ramšokom. Ja, ste. Hvala Bogu, bodi sreče. A vidiš? Mare Boro, mi jo pojet preko graje, pa me dole nito. Zapa on zor. Ja? Malo odskoče. Ja, nekoč me je bilo res trak višine, za me pa ni več. Vajen potomec, makar je kohones. Velika jajca. Normalna jajca. Ja, normalna. Kaka pa imaš ti? Jaz? Srednje. Wow, kaj tle, spode v tle mi je vročina. Pa je prav trebušne mišice. Nisprosežem, da še noben prvi obi smetašči, pa ta sto ni bil takle. Wow, včasih si bi želel, da bi imela kakve filtre. Pa danes si tu ti precej zgovoril. Ko si ti dobro, kak si zgovoril. Okay. Gremo. Zadosti je bilo. Adio, Roškarca. Pridno bo tako, ja. Adio, tašča. Adio. Čau. Ko mi čakam na enega otroka. Jo, kaj bi nastalo, če bi Mija imela otroka, sveta mati. Čas je za še taščo številka dve. Jaz sem lačen, za Meto bova pohengala in vse bom vprašal. Kaj si, Meta? Eno lepo darilce, to je za polico, ampak eno res pomembno mesto. En regal dober izpostavljen mora biti. My god. Ha? Sam je pa tale slika malo stara že, ne? Ne, v bistvu ni. Oh my god, a je to slučajno poli, Meta? Ja. Pa fajn si jo na debelo narezala, kot da me poznaš. Ne, sej, aš kaj pa ful dober, stari, kaj je, pa ne govori. Kje je Matjaž? Čak, Matine, šove drva pripravljati, šove so vsi dobro. Ravno se to reči, da kaj se še nič ne kradi? Ja, pa ne pojdi, kaj da nič si pa. Jaz bom obračil če vape. Zdaj, Ruške. To, kolega Matjaž. Ta drugi zet mi gre po pivo, ko rečem. O, ja! Ne moreš! Kaj imaš not? Nekaj imate za mene. Nekaj imamo za tebe. Daj mi ključe. Taša! Stegi Taša, mi so sami problemi. Zakaj pa je tako ravno žal? Kje so pa rešetke? Pa mi to zdaj malo lesa? Jaz, če se kaj, sem pa referenca za oga, a? Ti boš kar še pil, kaj? Alo, če to liker, to je deset, to je manj ko vino. Najlepša hvala za poslušnje. Hvala lepa. No, dobro. Čast mi je. Sicer je ful preveč ramša, ko jih nakupam, ampak dobro. Tole boš odnesu, pa mi boš odnesu tacno nazaj. Kaj rabiš tacno nazaj? Zato, ker bova še dina. Jo, upam, da ceniš, da vam to vse streže. Pa ne znam, ali vas ima zaprta usta, kaj ješ? Pa dam tako puhnu tebe. Vse si, vse sem zdaj že domač, vse živim pot. Vse mi je rekla tam, ko so konzerve bil pale. Mate. No. Vse žlice sem, zdaj pa mejte žlice. Vlade žlice. Mi je pa zdaj vse jasno, odkud se to prihaja. Odkud so tote lape strenirane? Lapa je lapa, lapa, ha. Od tot so strenirane. Tu je nekih stvari tle v zrak. Ne, ne, mravla. Ali pa slike bi jaz videl. Kjer je slike? Ko je bila mala. Oh my god, ne! Oh my god, mala špehika Anja. Ja, lušna, luškana si bila. Nisi imela gli neke frizure, gli. Fajn ima fantovske frizure, drugač. Kaj s temi fantovskimi frizurami? Oh my god, ne! Joj! A si imela ti tote nabrance, tul, kak se temu reče? Oh my god, partizanka Anja. Joj, sicer si bila malo buckasta. Pa zakaj imaš nekaj mali trup?
Deluje kot da si zložena. Slišala sem. Kje je kakšna taka klasična patrijanska prosje, ko vam te slišat? Te zdaj te vizualiziram. Da je ptica zvezdo, oj zvezdo rdečo kot kri. Matjaš, ti imaš super več pap, rakšen tudi doma. Prisegi krvavitno boj. Pa ti bih pa na Tinderju zdole. Če tu drugo mreže, pa druge lovi. Rama, Ramšak, Roška, Naroška, Ramšak, zmenta se, nam je čisto vseeno. To je od familije Ramšak, samo za vaju. Prižmoj! Prižmoj, zmena, rara! Ljubčka! Na lica. Je, takoj da jezik not. Meta nož pa vodo. Pa stopi malo. Jeba, če si ti roka petla. Preveč greš proti levi strani. Omegat. Ačekaj, da lahko malo nahranim? Pa papiko za me. Še bom prišel, Matjaž, tabo se bom družil. Meta, ti pa tu češ mele, kako se stanete, kar ne vmečno. Ramšak in Roškar. Poletni šov na Radio 1.